Pozdravljeni! Noč je bila kratka, dogajanje na Japonskem precej dolgo, a v tem komentarju se bom res posvetil komentarju dirke in ne obnovi tistega, kar se je dogajalo na progi. To prepuščam drugim. In na Japonskem, na tej veliki nagradi, smo videli celo zbirko napak. Napak takih, ki si jih ne bi smeli dovoliti v Formuli 1. Najprej štart Sebastiana Vettela. Kako človek, ki je na pole positionu, si lahko dovoli tak štart, mi še meni ni jasno. A tu pri napakah nismo končali, namreč komisarji so določili, po pregledu seveda elektronskega sistema, da je bil štart Sebastiana Vettela pisno v skladu s tistimi tolerancami, ki jih dopušča sistem. No, sam se spomnim podobnega primera. Zgodil se je v sezoni 2017, ko je na veliki nagradi Avstrije Valtteri Bottas štartal fantastično. Namreč, štarter je pritisnil na gumb, a med tistim časom, ko je signal iz stikala potoval do luči in so se te ugasnile, je Valtteri izpustil sklopko. Seveda, šlo je za toleranco, kateri so takrat tako pojasnili. Tu na Japonskem je bilo pa nekaj drugega. Še sam Sebastian Vettel se je zavedal, da je prehitro štartal, zato se je tudi ustavil. In da se je primaknil, mislim, da smo videli vsi. Meni je bil primer bolj podoben tistemu Kimija Räikkönena v Rusiji v letošnji sezoni 2019. Seveda, Kimi Räikkönen tam je bil malce bolj ostro kaznovan, a kaj hočemo? Komisarji so odločili. Oni imajo podatke in vsaj eno napako tukaj moramo šteti. Druga je seveda tista med Verstappenom pa Leclercem. Najprej tisti dotik, kateri v prvem krogu po mojem ni bil potreben. Po drugem tudi moramo reči, da Charles Leclerc je štartal prav tako porazno kot Sebastian Vettel, kajti če je Sebastian Vettel z nekakim opravičilom, da je prehitro štartal in se potem zaustavil, kaj bi rekli o Leclercu. Sicer oba je prehitel Valtteri Bottas na štartu, da smo si na jasnem, tako da situacija meji že malce na smešnice. Namreč oba sta bila na raziskavi, tako Verstappen kot Leclerc zaradi tega dogajanja. V času snemanja tega filma še ni določeno, kakšna je kazen, če bo. A je vseeno, rezultati dirke so že dokončni, nič se ne more več spremeniti. Pač zopet napaka nekoga pri vodstvu dirke. In imate še napak vodstva dirke dovolj? Ne, ni jih. Ste opazili, da je dirka trajala 52 krogov in ne 53. Namreč krog prezgodaj so razobesili kockasto zastavo. In kaj bi lahko tukaj rekli? Videli smo to že prej in zaradi tega, ker smo videli take dogodke že predtem, bi se iz tega lahko kaj navadili. A ne? V glavnem, Perez je imel srečo, kajti v zadnjem krogu je zletel s proge, nato je šel po lestvici navzdol, a kaj, ko so dirko nato skrajšali za en krog in pristal je med dobitniki točk. Tisti, ki se je najbolj opekel tukaj, je bil pa Lance Stroll. Seveda gre za isto ekipo, ne bo velike škode, a vseeno napake so zato, da se z njih nekaj naučimo in da jih ne ponavljamo, ne pa da vztrajamo pri takih in drugačnih dogodkih. Zastava pred tistim krogom, ko je dirke konec, je pač že nekaj, kar bi se morali navaditi in narediti sistem, ki bi deloval. Nato četrta napaka, katera je sicer napaka samo po mojem osebnem mnenju, je tista druga menjava pnevmatik pri Lewisu Hamiltonu. Nepotrebno. Videli smo po časih, da kljub tisti menjavi pnevmatik, Lewis Hamilton s tisto soft pnevmatiko ni pridobil toliko časa, kot bi od njega lahko pričakovali. In zdaj se bo kdo dobil, ki bo rekel, da je pač pnevmatika bila na koncu. Poglejmo fantastično dirko, ki jo je imel Carlos Sainz mlajši z McLarenom, kateri je pristal na 5. mestu pred Charlesom Leclercem in on je imel samo en postanek, začel je na tisti soft, dal je na tisto medium, prišel do konca in v finalnih krogih dirke je bil primerljiv z ritmom, ki ga je držal Charles Leclerc, ki je menjal neštetokrat v primerjavi z ostalimi. Torej, nekaj tudi tukaj je.
Tista strategija z enim postankom v teoriji je bila tista prava, a ne vem, zakaj se je nekdo v boksih ustrašil, predvsem v boksih Mercedesa, in spremenil tako, da so iz dvojne zmage dosegli prvo in tretje mesto. A postali so 6. zapored svetovni prvaki med konstruktorji in zato jim je treba čestitati. In v tem komentarju je treba raziskati še nekaj, kar se mi zdi zanimivo. Kako da je bil zjutraj Ferrari tako presenetljivo hiter, tako presenečenje, nato je na dirki sledilo drugo presenečenje, a bolj v negativnem smislu, kar naenkrat niso bili več hitri. Pač Mercedes je bil tako hiter kot oni, ampak Mercedes na medium pneumatiki, Ferrari na soft pneumatiki, menjali so kot za šalo. Njihov stint s tisto soft pneumatiko je trajal samo 16 krogov. Kaj se je zgodilo? Temperatura proge je strmo padla. In to za okrog 8 stopinj Celzija. In to je bilo dovolj za tak rezultat. Sicer točke se res delijo v nedeljo na dirki, a tudi verjetno pri Mercedesu so nekaj takega predvideli, kar pri Ferrariju niso. Malce so žrtvovali tisto stvar, ki smo jo videli na kvalifikacijah, tisto njihovo hitrost, zato da bi bili malce boljši na dirki sami. Tisti, ki so pa naredili ogromno napak, so bili pa tisti, ki so vezani na Hondo. Namreč to je bila za njih najpomembnejša dirka v sezoni. In rezultat, ki so ga prinesli domov, po mojem mnenju, je bil daleč pod pričakovanji. 4. mesto Aleksandra Albona je seveda, rekel, soliden rezultat, a v bistvu ni prinesel nič kaj takega, nobene vidnosti na televiziji, nobenega boja. Max Verstappen je bil takoj praktično izven dirke. Pierre Gasly je bil soliden, nič posebnega, Daniil Kvyat pa daleč pod tistem, kar bi pričakovali od njega. Skratka, vsem tistem trudom, ki so ga vložili Japonci prav v to dirko, na koncu so ostali praznih rok. Ne novo gorivo, niti tisti novi pogonski sklopi, ki so jih vgradili za to dirko praktično na prejšnji ter imeli kazenska mesta, niso prinesli želenega rezultata. Bili so nekje na nivoju neke povprečne dirke in to za veliko nagrado Japonske je bistveno premalo. A vseeno, dirka je bila zanimiva, dogajanje je bilo živo, vredno je bilo neprespane noči. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.